Podjetje Biološka pisarna sem ustanovila decembra 2016 in se ukvarja z znanstvenimi raziskavami in razvojem. Predvsem sem se začela ukvarjati najprej z razvojem tehnologije za ugotavljanje prisotnosti živih organizmov v okolju s pomočjo sledenja okoljski DNA. No, v zadnjem času sem se pa začela ukvarjati tudi z regeneracijo in sicer trenutno se osredotočam na regeneracijo možganov. Te raziskave izvajamo v Franciji, na Morski biološki postaji Roskov, ker so tam najbolj zdravi, najlepši in za raziskave trenutno najprimernejši organizmi. Raziskave izvajamo na tunikatih, na črevesastem kozolnjaku, Ciona intestinalis. Prednost tega organizma je v tem, da ga zelo lahko gojimo v laboratoriju. Imamo zelo dosti molekularnih orodij že razvitih, saj je Ciona že zelo dolgo, že stoletje, modelni organizem za raziskave v razvojni biologiji, no, v zadnjem času tudi za regeneracijsko biologijo. Ima izjemno sposobnost regeneracije, lahko regenerira celo svoje telo iz samokoščka telesne stene ali pa posamezne organe, ne? Od srca do škržne košare, do sifona, do možganov, ki jih regenerira v mesecu dni, ne? In možgani so zelo preprosto zgrajeni, dosti bolj kot vretenčarski, vendar imajo vse osnovne značilnosti vretenčarskih možganov, za razliko od možganskih ovojnic, menink, tega ni, ne? V naših raziskavah bomo zdaj skušali ugotoviti, zakaj pravzaprav je regeneracija možganov možna pri tem organizmu, pri tej živali. Na sesalcih, vključno z človekom, pa to ni mogoče, ne? Neke določene regije se da obnoviti, matične celice pridejo predvsem iz možganskih ovojnic, ne? Medtem ko smo pa pri Cioni, oziroma pri tem plaščarju ugotovili, da matične celice izvirajo predvsem iz škržne košare, se pravi ne iz bližine samih možganov, ampak iz oddaljenega vira, ne? In tukaj nekje bi lahko ležal razlog za te razlike med tem organizmom, Ciono, in med nami, ne? In na ta način bi mogoče v prihodnje, ko bomo ugotovili, kateri geni, kateri molekularni mehanizmi so v ozadju tega procesa, ne, bi lahko mogoče razvili določene terapije za obnavljanje poškodovanih možganov, ne, možganskih tkiv. Del sredstev za to raziskavo sem zbirala preko množičnega financiranja, preko interneta. In sicer je to že druga raziskava, za katero sem zbrala sredstva preko množičnega financiranja. Seveda gre za majhen del potrebnih sredstev za eno tako raziskavo. Predvsem bistven razlog za to je v popularizaciji, da se ljudi na ta način informira o tem, kaj delamo znanstveniki. Seveda predstavlja tudi motivacijo za naše delo, zato ker nam to pomeni, da se nekdo zanima za naše delo, ne? To nam zelo dosti pomeni. Jaz osebno nisem taka, da bi samo sebe lahko toliko motivirala, da bi šla iz čiste radovednosti gledati, kaj za eni geni so v ozadju nekega procesa, ne? Ampak če to zanima še nekoga, ne? Če to nekomu nekaj pomeni, če je to bistveno za reševanje nekih problemov, pa potem ja, toliko boljše, ne? Predvsem v prvi vrsti pa gre za ozaveščanje javnosti. Da javnost pozna, da je znanost pač pomembna za njihova življenja, zelo, sicer ne v tem trenutku, ne, do nagrade ne pride zdaj takoj, ampak ta raziskava bo vplivala na življenja naših potomcev, ne, ali že celo mogoče naša, čez 20-30 let, ne. Te izkušnje sem dobila v ZDA, ne, tam je zelo razširjeno podpiranje znanosti, filantropija, ne, na ta način. S tem, da v ZDA je sistem financiranja znanosti precej drugačen, ne, predvsem za mlade znanstvenike, ne. Je tam zelo dobro poskrbljeno, ne, če si koliko toliko sposoben in produktiven, ne, nimaš problema dobiti začetnih sredstev, ki segajo v nekaj milijone dolarjev, ne, da si ustvariš laboratorij in da začneš delati resno znanost, ne.
In pri nas pa tega ni, ne. Pri nas pa je pač si prepuščen sam sebi. Večina mladih raziskovalcev po doktoratu ali pa še malo kasneje po nekem projektu, ki je slučajno na voljo, gre v tujino, ne, ker je to boljše poskrbljeno, ne. Zato je škoda, ne. Predvsem pa tudi velika večina bi se želela vrniti, ne, po tej izkušnji, kot sem se sama, ne. Pa še vedno je bilo zelo težko, ne. Zaradi tega sem tudi ustanovila svoje podjetje, ne, na ta način potem lažje pridem do projektov, ne.